Predstavil vam bom vozilo BMW X3 M40i, letnik izdelave 2019, s 43 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, roka, končniki ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, končniki ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Zadnji diferencial, odlično ohranjen, brez poškodb, nikjer ne pušča. Manšete, zadaj levo ter desno, so vse zelo dobro ohranjene. Rezervoar za gorivo, odlično ohranjen, dobro zaščiten. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse odlično ohranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roke, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, končniki, manšete ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo, brez prask in brez poškodb, pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez prask in brez poškodb. Vozilo imamo nameščeno električno lično napravo. Platišče zadaj desno, z manjšo površinsko praskico. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Thank you.